organizacijskega odbora pozdravljam vse prisotne vodnike, njihove podpornike, navijače in ostale spremljevalce. In bi kar predstavil sodniški zbor, Slavko Žlebnik, Zelka Dekoroške, gospod Pešotič, naš dober znanec, prijatelj in strokovni sodelovec, ki bo v obeh skupinah sodeloval za sodniki. Gre za to, da je na Hrvaškem ta način tekmovanja že tradicionalen, mi to poskušamo še uvajati, vete, da v Sloveniji tega ne moramo še počenjati. In zato smo zaprosili Hrvaški kinološki savez, da nam to omogoča. Gospod Pešotič se z veseljem odzval, to pomeni, da se mu lani nismo zamerili. Ne? Potem je Janez Šumak iz LKD Celje, Janez Nahtigal, LKD Gorenjska, obenem predsednik Zelene komisije za brake, Jože Verčko, tajnik komisije za gonitev LKD Koroška in delegat Kinološke zveze Slovenije, danes je Bojan Debršik. Pa bi predal kar besedo sodnikom. Prav lep pozdrav tudi v imenu sodniškega zbora, predstavljeni smo bližje vsi. Jaz mislim, da bomo korektno opravili dan svoje delo. Če bo karkoli narobe, je tudi delegat, njemu se lahko tošte in bomo skupaj rešili. Dogovorili smo se, da prvo gre 5 goničev, 5 brak jazbečarjev. 5 goničev, 5 brak jazbečarjev. In na koncu še 4 goniči. Jutre sem tam, tako. Ker vidim, da odmako lahko meljavca natne. Meljavca se potegne, ali kot tam se vidi. Pusti! Aj sem! Sem! Četri. Sem pet! A ne? Da, tri. Pusti! A tri. Da! Tri veze. Pet sem! Ja. En! Da! Aj sem! To! Sem pet! Do! Aj sem! To! Pet sem! Trojka. To, kveri, ajde. To, bravo. Bliže i pori tempo. Bravo, Den. Ja sam sad tako, da. Okay.
kaže, da je noče psi, da se to da treba prelazi, da se plaze u nose, da to može tragove te rješavati, ne može, i ustrave na državu. Pametne ustrave. Eventualno, ako ima neka dobra pozicija, da se može nešto napraviti, tako. Da, ali baš isključivo na ustinu. Ja, točno, dobro je sedno. Pokličite ga. Možete ga zvati, urno se da veće. Psa! A ja. Bori! Aj, brin! Brin! Sem, brin! Sem! Ti ste dobro. Sem! Deset metrov greste lahko dale od preže, dokaj pa se ne oglasi. Pa spodbujate lahko psa, pa ne več. Ker se pes oglasi, ga ne smete več spodbujati. Mnogi smo se naučili iz današnje tekme, iz te izkušnje nekaj novega. Vedno je nekaj novega in zaradi tega tudi tukaj smo. In bi kar predal besedo sodnikom, da razglasijo rezultate. Dobro, bomo začeli z Goniči. Jaz se bi vsem udeležencem najlepše zahvalil. Žal ne vem, kaj bo danes, niti eden ni upravil te preizkušnje. Tri so bili na meji, mislim, da je 30 sekund in falevo. Ampak kriteriji štoparce so tek pokazali, tek da žal se je to tako speljavo. Vse bi jaz pa kar po vrsti šel. Lastnik je Štefan Gorenčič. Aha, čestitam. Vseeno, njegovo imeno, tu je nagrada za njega, evo in tu je to del. Vse bom pokrepal. Gremo naprej, naslednje je, vse bomo hitro. Divi Černest. Evo, čestitam. Dvojka. Naslednje. Goničić Štefan. Gremo naslednji. Željezni Košan. Evo, on je en tih slično, dok je me stavio. Košan će Štefan, evo. Hvala, gremo naprej. Marjan Ogulin. Naslednji, John Buras. Tu ti si 30 sekund, evo. Štefan. Naslednji. Roman Rolešek. Njegova žena je nam sada povijek slika. Hvala, Štefan. Štefan, Roman. Beseda. Najlepša hvala vsem vodnikom, da ste se udeležili. Trudimo se, kot vidite, tudi enako vzrejna komisija, žal. Ne vem, mogoče naslednje leto bo boljši. No, pa mi, brak jazbičar. Slabija ne more biti. Boljši od brak jazbičar. Hvala. Pa še nekaj zahvala sebe sodniku z Hrvaške, ki je pač tudi nam pomagal pri ocenjevanju, pa tak naprej. Najlepša hvala v imenu Zelene komisije za Goniče.
Hvala i vama na ukazanom povjerenju. No, zdaj pa mi, ki smo bolj, smo na vrst, ne? To že ta drugle, na drugi tekmi. Jaz bi se v imenu vzrejene komisije za brak Jazbečarje vsem, ki ste prišli, prav lepo zahvalil. Vesel sem, da smo se zbrali v takem številu, upam, da na naslednji tekmi, da nas bo še več. Zdaj bom šel zade, ali pa tisto ni upravil, štirje so upravili, ne? Z drugo ceno, en sklepo, trije z drugo, en sklepo. In sicer bom šel zade, špač. Ki so opravili. Četrto mesto, 112 točk, tretji nagradni razred, Mlinarič Rudolf s psom Berotom. Pokala za četrti mesto. Tretje mesto, 126 točk, druga ocena, Pečavar Vili s psom Denom. Drugo mesto, Peter Kuzma s Cerom Olimskim. 133 točk, druga ocena. Hvala lepa. In pa zmagovalec današnje preizkušnje je brak Jazbečarjev, Dlika Rajko s psom Cigom, Radko, ampak tle napaka je Rajko. Bravo! S psom Cigom, 144 točk, druga ocena. Povemo, da smo dobili soglasje, se vam najlepše zahvaljujemo. Prosimo vas zaradi naše zakonodaje tudi za drugo leto. Zahvalil sem vsem sodnikom, vsem tekmovalcem. Pritožbe nisem dobil dobene. Zdaj se končuje prireditev, pritožbe verjetno tudi dodatno ne bo. Potle je ta zadeva zaključena in zaključujem prireditev. Da, Vili, ti je v navado prišlo. Je se ti eno? Sedi, bravo. Sedi. Še enkrat slikati, nahtigal, kak je to red?